Na domačiji Bregelj se z rejo damjakov ukvarjajo približno 15 let. Prve živali so pripeljali iz drugih obor. Danes čreda te plašne divjadi šteje 15 živali z dvema samcema. Alfa samec vodi in varuje čredo, zato je pozoren na vsako malenkost v okolju. Miran Bregelj si je z leti vsakodnevne navzočnosti v obori prislužil njegovo zaupanje. Jaz imam z tem glavnim jelenom samcem en poseben odnos, ki ga z dobenim drugim do zdaj mi ni uspelo do te faze priti, da bi on meni toliko zaupal, da ga jaz lahko za rogovje primem, da ga lahko pobožam, da mu dam, ne vem, jabolko na mišino meter pa pol in skoči za to jabolko. V trenutku, ko bi Mik, kot ga ljubkovalno kliče, začutil, da želi Miran storiti kaj slabega njemu ali njegovi čredi, bi se večletno prizadevanje za zaupanje alfa samca izničilo. Vstop snemalne ekipe v njihov življenjski prostor je pritegnil pozornost vseh živali. Vznemirjenje ob novostih v okolju pa je zanimalo tudi raziskovalce z Univerze v Mariboru. V sodelovanju z domačijo Bregelj so opravili raziskavo, kako dovzetne so živali na spremembe v svojem življenjskem okolju. Najprej smo v bistvu imeli eno kontrolno obdobje, kjer smo pač opazovali dnevni ritem aktivnosti živali, kako se naravno obnašajo. Potem pa smo pač začeli s tem poskusom, ko smo dodajali nove predmete, vsakega posebej z mestnimi kontrolami. Začeli so s stolom za kampiranje. Nato so na prostor, na katerem se damjaki sicer najraje zadržujejo, nastavili rdeče rumeno škatlo. Nazadnje so preverili še, kako se živali odzivajo na najbolj organsko obliko, plišastega konjička. Obnašanje živali so spremljali s posebno lovsko kamero. Ugotovili smo, da v bistvu precej vpliva kakršenkoli predmet, da v bistvu precej zmanjša frekvenco obiska na nekem območju. Tudi aktivnosti so bile malo manj sproščene, malo več opazovanja, hoje, gibanja v tej smeri, ne pa toliko počitka ali pa paše, ki pač predstavlja neki sproščeno aktivnost za žival. V skladu s svojo vlogo v čredi se je vsem predmetom najbolj približal glavni samec in preveril, ali novost v okolju prinaša nevarnost. Dlje, ko je bil predmet v obori, bolj so se nanj navadile tudi preostale živali. Za rejce je pač predvsem pomembno, da ko recimo karkoli delajo ali probajo neke nove stvari uvesti, kjer pač redijo te damjake, da so mogoče malo bolj pozorni, pa da pač se zavedajo, da v bistvu že take čist banalne stvari, ko se nam ne zdijo neke šokantne oziroma strašne, da v bistvu še vse na živalim predstavlja mogoče nek stres. Razen, da sem živel pa živim z naravo v tem prostoru, ostalih nekih znanj sigurno v življenju nisem toliko imel, ko jih imajo ti strokovnjaki iz fakultete, tako da je vsak podatek, vsako vedenje ali pa njihove razlage v vedenju živali dobrodošlo. V nadaljevanju raziskovanj prilagodljivosti damjakov na novosti v okolju bi raziskovalci radi vključili še zvočne učinke. Na splošno pa bi si želeli primerjati udomačene živali z divjo populacijo in preveriti, ali so na tej stopnji udomačitve že vidne kake spremembe telesnih značilnosti.